Buongiorno. Lep pozdrav vsem. L'iniziativa di oggi Današnji è posvet volta a promuovere e diffondere le finalità e i risultati dei due progetti che širjenju rezultatov avete già abbastanza illustrato. projektov. Enega ste zelo natančno opisali, enega pa vam bom opisal jaz. Kar ste povedali danes dopoldne, jaz bi tudi nekaj pripomnil, da mi je zelo všeč ta tematika. Pregnili ste se vseh vidikov tega projekta. Veliko žensk je sodelovalo pri tem projektu, to je zelo zanimivo. Univerza je sodelovala, to je tudi zelo zanimivo. Podjetje Kamst, zadruga Kamst je sodelovalo pri tem projektu in tudi to, kar nam je povedal predstavnik Deželne razvojne agencije, tudi to je pomembno. Naslov, naložba v vašo prihodnost. Jaz bi to spremenil, bi rekel, vlagamo v svojo prihodnost, ker otroci so naša prihodnost. Zdrava prehrana se dotika vseh nas. Župan je prej povedal, da se moramo povrniti k koreninam, k tomu, kar smo bili, kako smo bili v preteklosti, kam lahko gremo, kriza, globalizacija, manjkajo pridelki, vse to drži. Proizvodna industrija je v krizi, zašla v krizo, ja, seveda, vse to drži, ampak kako se vrnemo k temu, kako se povrnemo k temu? 1.200.000 prebivalcev šteje Flanija, Julijska krajina, BDP znaša 2% italijanskega BDP-ja. Imamo pa določene odličnosti na področju kmetijstva jih je zelo malo. V Rezi je zelo lep praznik, imamo to čebulo, rozijansko čebulo in porabijo vso čebulo že na dan praznika, kar je pridelajo premalo. Imamo seveda lokalne tržnice, ki delujejo, so uspešne, ampak če želimo biti nekaj več od 2% italijanskega BDP-ja, moramo vstopiti v veliko distribucijo, v velike distributerje oziroma moramo izvažati v tujino, pripraviti moramo izdelke, oblikovati moramo take pridelke, ki morajo biti primerni za tržišče. Ne moramo iti kar tako v Južno Ameriko. Varno, ti pridelki morajo biti varni, zdravi in kakovostni. Vse te so zelo zanimive tematike. Certificirani pridelki so zelo pomembni. OGM-free pridelki so zelo pomembni dan danes, ker so certificirani od vsega začetka, od kadar jih sadijo. Imamo tudi nek center, ki deluje pod okriljem LegaCop, ki je najboljši na evropski ravni, drugi najboljši center za proučevanje genetsko spremenjenih organizmov in se razvijamo v tej smeri. Nekdo je omenil, da je
da so zadruge drugorazredne, v naši deželi 10% deželnega BDP-ja, naše zadruge, zlasti Lega Kop, so prisotne v Venetu, v Lombardiji, v Piemontu, v Laziju, na Siciliji, na Sardiniji, zaposlujejo več tisoč zaposlenih in zato, če nas kdo ima za drugorazredne, stori pač zgodovinsko napako, kdo ima več kot 3-5 tisoč zaposlenih v naši deželi. Morda samo koncern Danieli. Kamst, recimo, ima 1000 zaposlenih, ne, približno. Kdo ima še? Kdo premore 1000 zaposlenih? In model, ki ste ga oblikovali, kjer projekta Peska in projekta Goriški vrtovi, je pravilen, je dober, ker govorimo o zdravi prehrani, o vajenju v šolskem mesu. Vse to so dobre zadeve, ki potrebujejo posebno pozornost, ne samo strani zadrug, ampak tudi strani ostalih sodeleženih akterjev. Prvi projekt ste že predstavili, drugega, Goriški vrtovi, smo razvili v sodelovanju z zadrugo, Goriško zadrugo Arkobaleno. Brez te zadruge najbrž projekta ne bi bilo. Oba projekta sta namenjena vrednotenju lokalnih pridelkov v smeri zdrave prehrane, v smeri vzgajanja k zdravi prehrani. Goriški vrtovi, projekt Goriški vrtovi bi rad ponovno združil, povezal lokalno skupnosti, občane, zadruge, morajo povezovati svoje člane, morajo povezovati lokalno dimenzijo, lokalno območje. V preteklosti so bili veliki koncerni kot Fiat, Olivetti, so bile povezane s teritorijem. Danes pa temu ni več tako, imamo samo te menedžerje, ta italijanska podjetja niso več italijanska, želijo samo maksimizirati dobiček. Zadruge pa tega ne smejo storiti, ker imajo svoje DNK-jo ravno to povezovanje, združevanje, vzpostavljanje trajnih odnosov med pridelovalci in potrošniki na območju EZTS-a, to je namen projekta Goriški vrtovi. Uporabljamo tudi računalniško orodje. Nepojemljivo je bilo pred leti, da bi se lahko v par sekundah slišali z nekom iz Avstralije. V tem času potrošniki zahtevajo sveže pridelke, lokalne, tipične, in ravno v to smer hodi
projekt Goriški vrtovi, ki ne uporablja običajnih distribucijskih kanalov, ampak temelji na zaupanju med pridelovalcem in potrošnikom. Zato projekt Goriški vrtovi ponuja tudi pravi odgovor globalizacijskemu procesu. V trenutku, v času, kot je današnji, večina znižuje cene. Iz najpomembnejših študij pa izhaja, da je to napačno. Osredotočiti se moramo na kakovost in storitev. Kakovost imamo, imamo res avtohtone pridelke. In torej to zaupanje mora temeljiti na odnosu med pridelovalcem in potrošnikom. Tega se moramo zavedati, ker ti pridelki so različni od tistih pridelkov, ki jih kupimo v veleblagovnicah. Imamo neposredne stike, do izmenjave pride, neposredno odkrijemo pridelke in danes popoldne, kdo se bo udeležil po 15. uri te degustacije. Bomo videli prav to fizični dialog z pridelovalci. V veleblagovnicah tega dialoga ni. V veleblagovnicah prodajajo samo take lepe pridelke, ampak nihče ne ve, kaj stoji za temi pridelki, kdo je za tem, katere družine so udeležene pri tem. In to je ta inovativni vidik projekta Goriški vrtovi. Seveda pri projektu izkoriščamo tudi e-trgovino. Vzpostavili smo spletno stran, ki jo je pripravila zadruga Kobaleno, ortigoriciani.eu. To ni le spletna stran, ampak omogoča neposredne stike s pridelovalci. Projekt Goriški vrtovi je inovativen, ker je čezmejne narave in ker je namenjen potrošnikom iz Slovenije in iz Italije ter omogoča eksperimentiranje, testiranje enega samega enotnega sistema prodaje za oba dela tega čezmejnega območja. Projekt je edinstven in zato smo zelo veseli, da se ga udeležimo v vlogi vodilnega partnerja. Projekt se razteza od Tolmina do Kobarida, do Furlanske nižine. Izbrali smo določene pridelovalce, postavili smo jih na spletno stran in te pridelovalce so izbrale organizacije, združenja pridelovalcev. Sodeluje tudi Posoški razvojni center iz Kobarida, Planota in vinska klet iz Slovenije. Pridelovalcev je 18, predvidenih je 60 končnih pridelovalcev. Če bo projekt uspešen, bo to število prenizko. Predvideno je testiranje, spletna stran je bila oblikovana in vzpostavljena pred par dnevi.
lahko že kupite te pridelke preko spleta in v tej prvi fazi lahko kupite tudi na sedežu zadruge Kobaleno. V kasnejši fazi boste lahko prejeli tudi na dom, distribuirala jih bo zadruga Kobaleno z električnim vozilom, ki ga zadruga že ima. Torej govorimo tudi o sonaravnosti, o spoštovanju narave. Sedaj bom zaključil svoj govor in bi rad povedal, da tudi Lega Kooperative se strinja s tem, da je treba projekt Peska nadgraditi in mi bomo skušali nadaljevati torej po vseh svojih najboljših močeh. Hvala vsem za pozornost.